mi že sedaj imamo nekaj idej, kaj bi lahko tukaj naredili. Jaz verjamem, da se bo to hitro, tako ko bodo nam predali to gromoznico, kot da je zdaj uradno tudi očiščena. Bo tu sigurno ena vsebina, kajti sedaj se nam je že dogajalo, da so nam vozili občane smeti sem noter in smo jih že mogli sanirati. Ravno pri kratku smo sanirali 10 kubikov samolitnih plošč, tako da bo to treba hitro reagirati. Žal se še tudi po drugem požaru so se še vozile gume v gromoznico, ampak kasneje se to nekako ustavilo, sedaj je trebala sanacija in ko bomo rekli 2006 je prišlo, se je tu začelo to dogajati, danes smo 2021. Pravi, po tem dolgem času smo sedaj prišli nekako do konca, kar se moramo zahvaliti tudi ministrstvu okolje in prostor. Torej, spoštovani, hvala lepa, da ste se danes odzvali temu gobilu. Namreč gre za pomemben dogodek. Po eni strani primer izredno slabe prakse, ko neodgovorni posamezniki pustijo tako ravno v okolju. Vesel sem, da smo danes končno priča tudi dejanje, ko so se zbrali ljudje, občani Kidričevega, in postorili to še zadnje dejanje pred dokončanjem te sanacije. To se pravi, to je pa dobra plat tega dogodka, da le še ljudje stopijo skupaj in za okolje naredijo zelo pomembne korake. Z novelo oziroma z novim zakonom o varstvu okolja še dodatno zaostrujemo razmere pri odpadkih. Namreč, kot veste, z odpadki, požari in z ostanki odpadne embalaže na skladiščih izvajalcev javnih služb imamo izredno slabe izkušnje v Sloveniji. S tem zakonom dokončno delamo konec temu.